Hvala lepa, Gregor. Torej, jaz sem Jakub Šušterič, prihajam iz podjetja Mesi, kjer že 10 let pomagamo zdravnikom in ostalim zdravstvenim delavcem zgodaj odkrivati bolezni in stanja, da lahko potem učinkovito zdravijo svoje paciente. Torej, naš produktni portfolio Mesi mTablet je zadeva, je portfolio, ki lahko odločilno tudi pomaga v tem COVID obdobju. Vendar, če grem tudi malo stran od COVID obdobja, tudi sicer s svojo brezžičnostjo, digitalnostjo lahko odločilno pripomore, da zdravstveni delavci privarčujejo dragocen čas in ga namenijo drugim stvarem, namesto da ga investirajo v administrativne stvari in pa zamudno izvajanje nekih potrebnih diagnostičnih meritev. Zdaj, če se malo dotaknem samega COVID obdobja. Z našim mTablet portfoliem, kot ga vidite na sliki, ki je sestavljen iz osrednje prikazovalne enote oziroma mTableta ter brezžičnih diagnostičnih modulov, lahko pomagamo tako pri celoviti triaži pacienta pred sprejemom na COVID oddelek ali pa torej tudi izven COVID obdobja, ker se pacientu lahko naredi triaža, se ugotovi, kakšno je njegovo kakšno je tveganje s tem pacientom, in to se lahko naredi popolnoma avtonomno od zdravnika. Zdravnik lahko te podatke pregleda na digitalen način, izoliran od pacienta. Namreč, ko se meritve izvedejo, se te digitalno prenesejo v elektronsko kartoteko in so na voljo zdravniku na njegovem računalniku ali tablici. In potem tudi drug način uporabe, namreč sistem je hibriden, se mu lahko prilagodi njegova namembnost, se ga lahko pa prav tako uporablja za brezžično spremljanje pacienta na oddelku. Torej, ko imamo paciente na oddelku in jim moramo spremljati nasičenost kisika v krvi, moramo jim spremljati krvni tlak, mogoče celo srčni utrip z EKG-jem, se lahko te brezžične module namesti na pacienta in se v ločeni sobi spremlja te paciente torej brezžično in spet v tretji, popolno izolirani sobi lahko te meritve zdravnik na skupnem centralnem zaslonu tudi centralno spremlja in pa narekuje neke ukrepe. Torej, to je pravzaprav uporaba v COVID obdobju, no, bi pa rad omenil eno zelo lepo prakso, ki se je v Sloveniji izvedla, in sicer bolnišnica Topolšica in torej vodstvo bolnišnice, ne samo vodstvo, tudi vsi zaposleni, imajo ekstremno vizijo, in sicer digitalizirati samo bolnišnico. In tako smo prišli skupaj z namenom, da se ne digitalizira samo prenašanje podatkov znotraj bolnišnice, ampak se digitalizira tudi vnos podatkov v bolnišnične elektronske sisteme. Torej, kaj imam tle v mislih? Tle imam v mislih popolnoma vse meritve, ki se izvedejo in ta trenutek ne pridejo v elektronskih sistem, ker so reporti oziroma poročila na voljo v PDF formatu oziroma tiskano. Vse odločitve, ki jih na papirju izvedemo, ravno tako ne morejo kar enostavno priti v elektronsko kartoteko, in ravno tle je Mesi mTablet s celotnim portfoliom ponudil tisto, kar bolnišnica Topolšica potrebuje. Torej, pri njih na oddelkih in v ambulantah izvajajo diagnostične meritve z Mesi mTablet portfoliom, kjer vsa poročila in rezultati pridejo digitalno v njihovo elektronsko kartoteko in tako popolnoma dajo zdravniku to možnost, da prihrani čas in na računalniku spremlja te rezultate in seveda se odloči, kaj s posameznim pacientom tudi narediti. Toliko iz moje strani. Rad bi samo še dodal, da je Mesi mTablet slovenski razvoj, torej plod slovenskega razvoja, proizvaja se v Sloveniji in zato je še toliko bolj pomembno oziroma zato ga še rajši pokažemo na slovenskem tržišču kot sicer. Hvala lepa, Gregor, za priložnost in sem na voljo za vsa vprašanja.